voditeljica, kolegica Krepso, vam kar z bolniške sporoča, da je v svoje kapko izvedela, da je vlada sprejela ta zakon in da ne bo pomote, seveda se vsi strinjamo, da policisti ne delajo v kakšnih rožnatih pogojih, lahko se tudi strinjamo, da so deprivilegirani, pa vendar ali ni ta poteza na nek način narušenje kolektivne pogodbe in zakona o sistemu plač v javnem sektorju. Zakon, oba zakona o policiji z ničemer, niti z eno določbo ne posega ta zakon o sistemu plač v javnem sektorju, niti v kolektivno pogodbo. Z ničemer ta zakon ne ruši enotnosti plačnega sistema javnih uslužbencev, ker če bi bilo tako, potem bi bilo nekaj hudo naloga z zakonom o obrambi, zakonom o slovenski vojski, z zakonom o carinski službi, z zakonom o izvrševanju kazenskih sankcij. Tam notri so namreč vsi te dodatki že urejeni in vsi te poklici jih že vrsto let dobivajo. Pa bi težko rekli, da so dejansko primerljivi s policijo, ta se vsak dan znova srečuje z nevarnostjo. Kolegica Jerma pač ima svoje mnenje v tem zakonu, mi smo se usklajevali mesece in mesece. S tem zakonom nismo želeli prijeti na vlado kar tako na silo, ker je enostavno preveč pomemben, ker celovito ureja to področje, zato smo tudi pritegnili zunanjo strokovno javnost. Zakon je pohvalila naprimer varuhinja človekovih pravic. Pozitivno mnenje se je dal svet za kaznovalno pravo, svet za policijska pooblastila, kjer sedijo notri tudi predstavniki ostalih organov, od sodišč do protikorupcijske komisije. Gre za zelo zahteven zakon, ki je bil usklajevan do maksimuma. Če pa nekdo pač enostavno ne želi slišati argumenta, če nekdo želi, da ostanemo v sistemu, kjer je en poklic deprivilegiran, kar tako, brez pravega razloga, potem pa mislim, da je konec časa za usklajevanje. Treba je dalje. Jaz kot resorna ministrica pač moram poskrbeti, da policija dela v normalnih okoliščinah, da ima normalne pogoje za delo, ker to od tega je odvisna naša notranja varnost.